Mirko in Zlatko. Z Ano. Koliko bratrancev in sestričen imaš? 24, izmislila sem si. Se mi je zdelo, ja. Pivo me spominja na enega dobrega prijatelja. Ana, a ti mogoče veš, kaj je imel Alen iz biserov najraje v osnovni šoli? Ja vem, malico. Radio Veseljak. Televizija, še to nisi prav odgovoril. Tičem. Kaj pa ti imaš tudi kaj zapovedati? Ja, imam zapovedati. 3, 4, zdaj! Veseljak! Ne nehamo se igrati zato, ker odrastemo, ampak odrastemo zato, ker se nehamo igrati. Ja, lep citat pisatelja Georgea Bernarda Shawa. In dragi moji, kdaj ste se vi nazadnje zabavali? Kdaj ste se nazadnje igrali? No, seveda najprej naj vas pozdravim, Ana Raščan sem z vami v novi oddaji Kratko in sladko. In tako kot je bilo že prvič, bo tudi drugič zares kratko in sladko. In danes bi rada z vami spregovorila o zabavi, o igri. Pravijo, da se moramo veliko zabavati v življenju, veliko igrati in tudi ko odrastemo, pač moramo to ohraniti. In zato se jaz z našimi muzikanti, z našimi glasbeniki tako zelo rada igram, zelo rada zabavam v naših 3 rubrikah. Danes 5 asociacije, 5 osnovnošolskih in pa ja, kratko in sladko, oziroma spoznajmo muzikanta, muzikante v 60 sekundah. V nadaljevanju pa vam povem tudi eno zelo zanimivo anekdoto oziroma zgodbico o 10 Američanih, ki se isto igro igrajo že 28 let. Ja, tudi v odrasli dobi. No, vse to v nadaljevanju. Za enkrat pa samo še lep pozdrav. Prišel je čas za zabavo, nemirno in pravo. Jaz sem čakal na tvoj ples, zaljubljen bil sem do ušes. Če je zabava ta prava, bo tvoja nora postava v meni zbujala strasti in vrtela mi oči. A preden jutro se podam, še nekaj tebi jaz priznam. Saj veš, ljubiti te ne smem, zato zdaj grem. O moja mala, zakaj si me zmešala? Na vročem plesu sred noči, saj veš, domov se mi budi. O moja mala, zakaj mi nisi dala vročega poljuba, ja, preden je obila ura. Ni me hotela spustiti, hotela me je osvojiti. Naj ostanem, naj še enkrat jo objamem. A kot zabava se začne, za naju se končala je. A preden jutro se podam, še nekaj tebi jaz priznam. Saj veš, ljubiti te ne smem, zato zdaj grem. O moja mala, zakaj si me zmešala? Na vročem plesu sred noči, saj veš, domov se mi budi. O moja mala, zakaj mi nisi dala vročega poljuba, ja, preden je obila ura. O moja mala, zakaj si me zmešala? Na vročem plesu sred noči, saj veš, domov se mi budi. O moja mala,
Ana, a ti mogoče veš, kaj je imel Alen iz biserov najraje v osnovni šoli? Ja vem, malico. No, po pravici povedan, tudi jaz ne vem. Vem pa, česa ni maral. Česa? Ja, kaj misliš? Matematike, a ne? Oziroma, natančneje, povedal mi je, da ni maral učiteljice matematike. Ja, zakaj pa je ni maral? Ja, zato, ker je bila menda prestroga. Ampak, a veš, da mi je v bistvu potem na koncu priznal, da je prav, da je bila stroga, zato, ker je on bil zelo navihan osnovnošolec in da se mu zares ni dalo učiti. No, naši muzikanti pa očitno tudi ne. Zato preverimo njihovo znanje, natančneje, neznanje. Pet osnovnošolskih. Ok, fantje, da vidimo vaše znanje oziroma neznanje. Ste pripravljeni? Najglobje umetno slovensko jezero. Mississippi, slišim temle v zadnju. Nimate pojma, ne? Morska šuder jama. Kaj? Katera jama? A rabite glas ljudstva? Ja. Dajmo klic v sili, ajde. No, eno pomočna, še se začne. Matinsko. Ne, šoštensko! Se vidi, da smo delič v tam. Najdaljša slovenska reka. Sava. Se lahko na glas poveš. Sava! Ok, to pa zdaj. Kdaj smo Slovenci uvedli euro? Dva. Ja, dva je, ja, dva je. Ja, normalno. Dva šest. Dva šest, pa dva štiri. No, niti eno ni prav. Niti to. Dva dva. Malo zdaj, že greste predaleč. Pa niti to, eno si spustil vmes. Sedem. Ja, 2007. Ok, naj vam bo. Tam, tam. Denarna valuta na Danskem. Danska je v Evropi. Samo je evra, nima evrov. Eden je rekel Danka. Ej, Danka je nekaj druga. Krona je. Krona? Je. Zdaj boš vedla. Zdaj bom vedla. Kdaj se je rodil France Prešeren? 3. decembra. Umrl. Ja, 3. december. 1940. Sicer ne, čaj, neč bravo, datum je pravilen, leto pa ne. 1840. Ni, leto ni vredo. 1800. Ja, to pa bo, ja. V tretje gre rado, ali? Pravilen odgovor, tako je. 1949 je umar. Sem se zmotil. Tretji umar. Umaru je! Kaj bilo pa 1890. Se strinjaš? Ne, ne, sem. Pravnik se ne strinja? Ne, to ne bi bilo dobro. On bolj mi malo pove, ne? On če res ne ve, tiho ponovat, tako da zelo bo tiho. Kaj bi rekel? Vsaj letnico, sem bil blizu, no? Kaj si rekel, da je umrl? 1800... A je umrl 1949. Sem mislil, ne bo res. Ne bo res? Malo bolj nazaj. Malo bolj nazaj, 1800. Za kakšno stoletje, ja? Ne, ja, 1849 je umrl. Ja, je umrl, 1800 se je rodil. Bravo, ja? 1800 se je rodil? Ja, bravo. Ja, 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 sem čakal, da bi to točno povedal. A ja, to ima ta zdaj tekmovanje, bratsko tekmovanje, ne? Mogoče vemo datum, mesec, dan? Decembra. Ja, bravo. Vidiš, mi da bi sklep nekaj klepali. Skup, skup pa ja. Torej, 3. december 1800. Evo, pa smo prišli. Ok, zdaj pa eno bonus vprašanje, ne? To je pa zdaj najbolj pomembno, ki ga morate vsi znati. Za dve. A prav, a ste ready? Katera je najboljša slovenska televizija za 100% slovensko glasbo? Radio Veseljak. Televizija, še to nisi prav odgovoril? Ne si moga. Vidi, da si kaj pošolil, ne? Aj, oj. LG je bil zmer dober. V, neki nare. Alo, glas ljudstva. Glas ljudstva. Ja, dajmo. Kaj so rekli? 3, 4, zdaj! Veseljak! Veseljak!
deset let imel si dosti vsa žive. Dobro te poznajo punce in gospe. Jaz pa le za nikam pravim nisem kriv, same so mi mižika lele pridignam fakir. Nič mi ne skrivamo, vam res prisižemo. Čeprav pa včasih se zgodi, da pomoči več ni. Na puncah treba je spočit oči. Časih se zgodi, da pomoči več ni. Na puncah treba je spočit oči. Jaz dolgo sem te rad imel in tebe sem samo hodil. Bila si mi vse, spremenil bi se, samo da bi unilo se srce. A tebi za me ni bilo, bolilo me je to zelo. A zdaj bom očel in znova začel, pri drugi vse noči bom prebedel. Zakaj bi se sekiral, če ti zame ni? Raje drugo si bom našel, sploh me ne boli. Ti predolgo boš iskala fanta pravega, ker zagledana si vase, vično boš čakala ga. Iskala fanta pravega, ker zagledana si vase, vično boš čakala ga. A zdaj mi ni v želi pje čas, prav nič mi ni za tvoj obraz. Bila si mi všič, a zdaj boš odveč, ker drugi rad bom dal polju goreč. Zakaj bi se sekiral, če ti zame ni? Raje drugo si bom našel, sploh me ne boli. Ti predolgo boš iskala fanta pravega, ker zagledana si vase, vično boš čakala ga. Thank you.
in da nas iba se večno boš čakala ga. Ker zagleda nas iba se večno boš čakala ga. Se vam kaj dozdeva, kaj imajo skupnega tangice in pa koronavirus? Laro Voler iz ansambla Šepet, kaj več pa pove v današnji šali Lara sama. Kaj pa ti imaš tudi kaj zapovedati? Ja, imam zapovedati. Jaz moram napovedati Janjo Ulaga. Ne, mogoče se vam zdi, da jo že zelo dobro poznate, ampak jo ne. Kolegico iz radija sem dobila na moj uroči stol in spoznali jo bomo v samo 60 sekundah. Najljubši kos oblačila. Hlače. Koliko bratrancev in sestričen imaš? 24, izmislila sem si. Se mi je zdelo, ja. Kaj bi vzela s seboj na samotni otok? 3 stvari. Stvari ali osebe? Vseeno. Sina, potovalko, v kateri imam vse, kar potrebujem. Dobar, si se znašla. Kaj pa bi si zaželela 3 želje, če bi srečala zlato ribico? Tako na hiter. Da mi jih izpolni še 100. Samo eno željo imaš. Ja. Kaj najraje zajtrkuješ? Kosmiče z jogurtom brez sladkorja. Kaj bi želela, raje leteti ali dihati pod vodo? Leteti. Kje bi najraje živela, če lahko izbereš katerikoli kraj na svetu? Samotni otok. Kje? Niga. Kateri radio poslušaš v avtu? Veseljak. Dobar odgovor. To sem še mogla vprašati. Smejem se, jočem vse na en mah, delam kar nočem, z duše brišem si prah. Zakaj se sprašujem, kaj res več ne znam? Delam kar nočem, v mislih pišem se znam. Gledam oblake, odgovor lobi, štejem korake, resnici bežim. Le kdaj se bo zjasnilo nebo? Nič ne zgodi se slučajno, vse se zgodi, ker je prav. Vse je tako enostavno, nam pa je vse to bobal. Nič ne zgodi se slučajno,
Sonce posije oči. Sonce posije. Ana, a ti veš, koliko tebe maska zaščiti pred tem korono, covidom, whatever? Veš? Lara, jaz nimam pojma. Veš koliko? Koliko? To kot tangice pred... Tičem. Možno, da je Romi rekel. Prijetno je med prijatelji, tako lepo se med plesom se tvrti. Ti zadnja umnica, prava sem bila, ker se predolgo sem to zamujala. Jaz takšne narave sem dekle, ki brez nasmeška nikoli ven ne gre. In za prepir se mi škoda časa zdi, veselje v meni, ko dviga zubori. Sedem petkov sem dan čakala, v sobi sedila, a zdaj bom svetila, se dobro imila. Sedem petkov sem dan čakala, sedaj bom plesala, in duška si dala, mladost ne vrne se. Čakala, sedaj bom plesala, in duška si dala, mladost ne vrne se. Jaz takšne narave sem dekle, ki brez nasmeška nikoli ve ne gre. In za prepir se mi škoda časa zdi, veselje v meni, kot reka žubori. Sem dan čakala, v sobi sedila, a zdaj bom svetila, se dobro imela. Sedem petkov sem dan čakala, sedaj bom plesala, in duška si dala, mladost ne vrne se. Sem dan čakala, sedaj bom plesala, in duška si dala, mladost ne vrne se. Kaj vas asocira zabava, na kaj vas asocira igra? No, kot sem že prej povedala, menda se v življenju ne smemo nehati igrati, tudi ko smo odrasli. In 10 zabavnih Američanov se je odločilo, da bo temu res tako, da se ne bodo nehali igrati in že 28 let se igrajo igro Ti loviš. Ja, vsi so že odrasli, živijo na različnih koncih Amerike in se vsako leto februarja en mesec igrajo tole igro. Torej, Ti loviš pomeni, da enega uloviš, se ga dotakneš in potem lovi ta naslednji. No, oni, ker so res na različnih koncih doma, potem to traja, da eden pride do drugega, ampak res nikoli ne vedo, kateri lovi. Tako da lahko da prihaja do zelo zabavnih in zelo zanimivih takšnih situacij. Recimo, en je duhovnik in potem ga pri maši v cerkvi ne smejo zmotiti. No, seveda obstajajo tudi takšna pravila. Torej, vsa ta pravila so tudi zapečatili tej fantje. In ja, in se niso nehali igrati. Zakaj pa se mi potem... zakaj mi potem ne bi upoštevali tega? Dajmo se igrati. Veste kaj? Asociacije. Ljubezen. Moja punca. Srček. Ženska. Jaz mislim, da je to ena lepa beseda. Nekaj najlepšega. Postelja. Odeja. Soba. Postelju se vedno zaželim takrat, ko sem zmatran. Raj. Zovje. Vlak. Kaj je vlak? Vlak. Vlak. Ja, uno. Aj! Spalnica. Ansambl. Posla. Spanje. Posla. Mleko. Kislo mleko. Krava. Pivo. Domače. Dobro. Pivo
me spominja na enega dobrega prijatelja, s katerim sem bila skupaj pri vojakih, to je Tone Turnšek. Hladilnik. Prazen. Srce. O, bit, bit, bit. O, je rekel, o. Bit, bit, tak. Aha, okay. Srčnost. Štikli. Vsekako ženska. Ženska. Poroka. Ostaja naprej. Nekaj najlepšega. Bela barva. Kmalu. Čestitamo že lahko? Ne, ti pa, še nisem zaprosil. A ja, ok, a boš kmal? Ne vem. Ne si povedal že. Oče bi lahko zdaj. Ne. Ja, preko televizije, ajde. Ne, to ne gre tako. To mora biti bolj zasedno. To je tako. Okay. Malo bolj čustveno. Imaš prav, ja. Ja. Vse naredi, prav rad pa se poveseli. Pripolni se mizi, prav vse uredi, po vinčku problem kar zbeži. Koline Martinovo pust, nikoli nismo praznih mi ust. Poznamo recepte za razne jedi, na kmetih prav vse se dobi. Kdor zemlja spoštuje, mu tudi rodi, brez dela ni jela drži. Ama, dobro je salama, štrukni in potica, pečenica, krbavica in prekmurska gibanica. Blinci, štruki, žganci, pa Mateuš in zelje, vsak Slovenc to pelje, če pa avto ne pelje, svičkom krona vse. Blinci, štruki, žganci, pa Mateuš in zelje, vsak Slovenc to pelje, če pa avto ne pelje, svičkom krona vse. Peči. Preprosta beseda, prijazen na smeh, vse to na slovenskih je tleh. Le pridi k nam goste, ti res ne boš žal, še večkrat boš pot to ubral. Ama, dobro je salama, štuki in potica, pečenica, krbavica in prekmurska gibanica. Blinci, štruki, žganci, pa Mateuš in zelje, vsak Slovenc to melje, če pa avto ne pelje, svičkom krona vse. Blinci, štruki, žganci, pa Mateuš in zelje, vsak Slovenc to melje, če pa avto ne pelje, svičkom krona vse. Ali veš, da to sploh nisi ti?
tudi tu, ker si. Pozabi na napake, ne oziraj se na ljudi. Verjemi vase, bodi to, kar si. Le ti si tisti, ki krojiš usodo si. Sladko hitro mine, pravijo, in naša oddaja ima čisto ta prav naslov, kratko in sladko, in hitro je mimo, zato se bom jaz počasi poslovila. Ampak jaz to govorim, a ne, da pozabim določene stvari in pozabila sem vam povedati, da imamo tudi mi eno igrico, eno nagradno igrico recimo, in jo bomo imeli tudi večkrat v naši oddaji, kratko in sladko. Na Facebook bom jaz takole prilepila slikco, jo bom dala gor in na naš Instagram. In potem boste spodaj vi pisali vaše šale, vaše vice, mogoče, ki ste jih slišali ali ki ste si jih sami izmislili, ne vem, ali pa kakšno prigodo iz osnovne šole recimo ali iz kakšne zabave, vse to lahko zapišete in potem bom jaz v naslednji oddaji prebrala mogoče enega, dva, ena, dve šali, da bomo videli, kako kreativni boste. In enega izžrebamo in ga seveda tudi nagradimo. Nagrade so, saj veste, lepe, povezane z glasbo ali pa tudi ne. Se vidimo naslednjič v oddaji Kratko in sladko. Ja. Imejte se radi, pa zabavajte se, igrajte se. Čau, cmok. Kif. No, naši muzikanti pa očitno tudi ne. Zato preverimo njihovo znanje, natančneje, neznanje. Pet osnovnošolskih. Ne, puščam na koncu sto krona, pol še ti povem. Jaz druga še na koncu povem stavku v kamero, ne. To sem tle stala pa gledala kamero. Kratko in sladko. Z Ano.